Po zasluženem zmagoslavju v Ljudskem vrtu so Domžalčani niz sedmih zaporednih zmag želeli nadgraditi tudi na domačem igrišču. V sklopu 24. kola prve lige Telekom Slovenije je v športnem parku gostoval Aluminij iz Kidričevega, ki je v spomladanskem delu sezone na šestih tekmah osvojil 2 točki. Trener Simon Rožman je na svoji 101. tekmi v najmočnejši slovenski ligi na igrišče poslal isto enajsterico nogometašev kot v Mariboru. Okoli 300 gledalcev v hladnem vremenu, ki ga je začinilo še sneženje, ni moglo uživati. Zagotovo pa so uživali v odlični predstavi Domžalčanov, ki so prvič nevarneje zapretili že v drugi minuti, ko je po podaji Amedeja Vetriha mimo vrat streljal Lovro Bizjak. Vsega minuto pozneje nova nevarnost pred vrati Kidričanov. Po uigrani akciji iz kota je Agim Ibrahimi zaposlil Andraža Kirma. Njegova podaja v sredino je končala pri Tilnu Klemenčiču, ki je sprožil proti vratom. Na golovi črti je vodstvo rumenih preprečil Josip Zeba. V 9. minuti hiter protinapad Domžalčanov, Senijat Ibričić do Kirma, ta do Bizjaka, ki je v kazenskem prostoru zaposlil Ibrahimija. Njegov strel je vratar Matija Kovačić odbil v kot. Razigrani Domžalčani niso popuščali in v 16. minuti so izpeljali imenitno akcijo za vodstvo. Vetrih na desno proti Matiji Široku, ki je s prve žogo poslal pred vrata. Tam je bil Bizjak, ki je v polno meril na vseh 5 tekmah v spomladanskem delu sezone. 5 minut pozneje je z razdalje nevarno sprožil Zeni Husmani, vratar Kovačić je z veliko težavami žogo uspel odbiti. V 31. minuti je Ibrahimi pred vrati našel osamljenega Darija Melnjaka, Hrvat je z glavo streljal nenatančno in prvi polčas se je končal z minimalnim vodstvom dvakratnih slovenskih prvakov. Tudi v drugem delu igre so imeli vse niti igre v svojih rokah Domžalčani, ki so v 50. minuti kar dvakrat nevarno zapretili proti vratom gostov. Najprej je bil nekoliko nenatančen Ibrahimi, potem pa po podaji Klemenčiča še Kirm. V 57. minuti so bili rumeni znova v kazenskem prostoru Aluminija. Vetrih je pobegnil Niku Marinšku, ki je storil prekršek za 11 metrovko, hkrati pa je prejel tudi drugi rumeni karton na tekmi in Matej Jug ga je brez oklevanja predčasno poslal pod prho. Iz 11 metrov je bil s prefinjenim strelom zanesljiv Ibričić, ki je dosegel že svoj 5. gol v letošnji sezoni. V 64. minuti je bil pomočni podaji znova nevaren Bizjak, ki je meril za las mimo desne vratnice. Minuto pozneje je nevarno sprožil tudi rezervist Marko Alvir, a je ostalo pri vodstvu 2:0. To je trajalo le do 68. minute, ko sta akcijo za 3. gol zrežirala Ibrahimi in Bizjak. Nekdani član Aluminija je dosegel že svoj 2. gol na tekmi in 8. v sezoni, s čimer se je prebil na 5. mesto lestvice strelcev najmočnejše slovenske lige. Domžalčani so nadaljevali z napadi, v 70. minuti je za las mimo desne vratnice streljal Ibrahimi, 3 minute pozneje pa je z glavo poizkušal še Alvir. Rezultat pa se je znova spremenil v 76. minuti. Melnjak je z leve strani poslal predložek na drugo vratnico. Tam je z glavo streljal Alvir, ki je zadel okvir vrat. Žoga se je odbila do Vetriha, ki je z bližine zatresel mrežo Aluminija. Le nekaj minut pred 4. golom je v igro vstopil Rubin Hebaj, ki je imel prvo priložnost že v 78. minuti. 3 minute pozneje pa je že dosegel gol. Zaključil je imenitno akcijo Ibrahimija in Melnjaka ter dosegel že svoj 3. zadetek v sezoni. Po 5. golu rumenih so do priložnosti prišli tudi Kidričani. Strel Kruna Ivančiča je vratar Ajdin Mulalić uspel odbiti. V 76. minuti pa je bil tudi čuvaj mreže rumenih nemočen. Častni gol za goste je dosegel Rok Kidrič. Za sklepno dejanje tekme pa je v 89. minuti poskrbel Ibrahimi, ki je z mojsterskim strelom postavil končni izid 6:1 in postal že 20. strelec Domžal v letošnji sezoni najmočnejše slovenske lige. Slovensko državno prvenstvo se bo nadaljevalo po dvotedenskem reprezentančnem odmoru. Domžalčani bodo 31. marca ob 17. gostovali na stadionu Matije Gubca v Krškem. Še predtem bodo odigrali prijateljsko tekmo z Udinezejem v petek ob 15:30 v športnem parku Domžale, vstop za gledalce pa bo prost.